Mesec maj je že pred vrati, zato je prav, da prebrskamo vremensko pratiko in izvemo, kaj nam prinaša. Maj je dobil ime po gorski nimfi Maj iz grške mitologije. V Rimu so jo častili kot boginjo zemeljske plodnosti z istim imenom. Stara slovenska imena za ta mesec pa so Majnik, Petnik, Sviben, Cvetnik, Rožni cvet, Marijin mesec, Cvetnar in Šentlipušnik. Maja traja dan že 14 ur in pol. Na splošno so naši predniki za lep vroč maj rekli takole. Če je majnika lepo, je dobro za kruh in seno. In pa, če maj z vročino začenja, mraz še po Urbanu najenja. Naj povemo, da Urban goduje 25. maja. Hladen maj pa nam bojda obeta takole. Če je velikega travna hlad, tedaj bo lepa zelenjat, dobro se pridela vino, polne žitarice z novino. Tudi moker in deževen maj ni slab, saj pratika v tem primeru pravi takole. Če je maja dosti dežja, je jeseni veliko vsega blaga. Poglejmo si še, na katere dni v maju moramo biti na vreme še posebej pozorni. Če 1. maja dežuje, se napoveduje dobra letina. Če še vedno dežuje tudi na Filipa in Jakoba, ki godujeta 3. maja, pa bo Zofija suha. Florijan na 4. maja nam napoveduje poletje. Če na Florijana dež gre, ga celo leto manjka. 12., 13. in 14. maja godujejo Pankraci, Servaci in Bonifaci, ledeni možje. Glede na vroče vreme, ki smo ga deležni v zadnjih tednih, morda ne bo odveč tale stara modrost. Če je pred Servacijem poletje, mraz rad pozneje pritiska na cvetje. 15. maja na Zofijo pa si vsi želimo padavin, saj če Zofija zemlje ne poškropi, vreme poleti prida ni. Še ob koncu meseca 25. maja na Urbana bodimo pozorni na vreme, ker lepo vreme na ta datum napoveduje suho in vroče poletje.